Lep pozdrav vsem, ki ste še z nami. Bomo kar začeli, ker je ura 12 in imamo tudi prenos preko live streama, da ne bomo koga pustili čakati za manj. Slišali ste že v prvem delu, kaj vse je Slovenija z aktivnostmi skozi programe raste, ki ste mogoče šele danes prvič slišali za ta program. Moje ime je Neža Pajnič in sem vodja programa na nacionalni ravni. Z menoj so pa tudi moji kolegi, ki vodijo akcije znotraj posameznih področij, sedijo tamle ob strani pa v ozadju, tako da jih lahko naslovite. Pokrivamo vse, celo vertikalo in vse sektorje. Za šolsko področje bi prosila samo, če dvignejo roke. Evo, Katjuša. Toliko, da boste vedeli, na koga nasloviti vprašanja potem na koncu. Izobraževanje odraslih je Ana, visokošolski sektor Sonja in Jelena, tukaj na tej strani, pa še poklicno izobraževanje, tamle noter v izložbi jih je nekaj še. Tako da smo tudi v živo na Facebooku, lahko tudi online postavite kakšno vprašanje, če je komu nerodno tukaj, pa vam bodo kolegi odgovorili. Moj namen danes je, da ko zaključim, veste, kaj Erasmus Plus program je, kaj je njegov namen, kaj ponuja. Ključno zame je, da veste, ali je to nekaj za vas in če da, na katero delavnico oziroma seminar za potencialne prijavitelje se morate prijaviti. Najprej nekoliko ozadja, tisti, ki ste bili z nami že v dopoldanskem delu, boste hitro razumeli, kam ciljam. Dejstvo je, da so spremembe stalnica, menda edina stalnica življenja, ampak vseeno, včasih so se dogajale zelo počasi. Vsaka taka drastičnejša sprememba je trajala tako, se je štela v desetletjih. Vsi prepoznate delovno okolje izpred nekaj let in šolsko okolje izpred nekaj 10 let. Danes se zadeve spreminjajo mnogo hitreje. Nič več se ne dogaja na 10 ali več let. Danes je že vprašanje, kaj se bo zgodilo v enem letu. Se pogovarjamo že o spremembah v pol leta ali prej. In dejstvo je, da se ne spreminjajo zadeve na vseh področjih z enako hitrostjo. Dejstvo je, da nekatera okolja se spreminjajo zares zelo hitro, medtem ko druga malo počasneje. Grobo lahko rečemo, da okoliščine, v katerih živi poenostavljeno sistem izobraževanja in usposabljanja, tle pa ena je preskočila. Torej, te okoliščine so take, včasih je bilo značilno za počasen napredek, okolje je bilo zelo stabilno, prihodnost je bila zelo predvidljiva, učitelji, ki so poučevali v šolah, so zelo dobro vedeli, kaj poučujejo, kako izgleda poklic, za katerega poučujejo, vedeli so, kaj njihove učence, ko se bodo zaposlili, čaka in zaposlitev je bila večinoma za nedoločen čas in ljudje so na svojih delovnih mestih ostajali celo svoje življenje. Današnje okoliščine so z njihovo značilnost je zelo hitro spreminjanje, napredek je skokovit, ne več počasen in evolucijski, samo okolje je izredno spremenljivo, nekaj, kar znamo danes, in se nam zdi, da nam bo prišlo prav tudi po jutrišnjem, lahko po jutrišnjem ni več uporabno. Način dela se spreminja skoraj da ne dnevno, kar pomeni, da učitelj v bistvu ne pozna delovnega mesta, na katerem bo njegov učenec čez 10-15 let. In delovna mesta se danes malo da ne oblikujejo sproti, oziroma si jih mladi oblikujejo kar sami. Na drugi strani je treba vedeti, da te okoliščine niso nekaj specifičnega samo za Slovenijo, so značilne za večino držav v svetu in gledamo seveda zdaj na Unijo, katere član smo. Prepoznano je, da je izobraževalni sistem takoj za starši in družino, primarnim okoljem, najvplivnejši za posameznika. Zakaj je zdaj to dvoje skupaj povezano pomembno? Zaradi tega, ker ta neprilagodljivost ali pa počasna prilagodljivost izobraževalnega sistema vodi v to, da je posameznik težje zaposljiv ali celo težje sploh najde svojo zaposlitev,
Na ta način se veča nezadovoljstvo, ki potem, ker se razpreda, vodi v družbeno nestabilnost. Seveda je ta slika močno poenostavljena, pa vendar je tukaj nekje poenostavljeno razlog za razmere, v katerih smo se znašli nekaj let nazaj in ki se še vedno rešujejo. Kje pa je prostor rešitve? Zelo težko se zanašamo na nek zunanji poseg. Ne bo se zgodil čudež, ko bomo kar naenkrat imeli veliko delovnih mest, vsi bodo se zaposlili za nedoločen čas in srečno živeli do smrti, tako kot večina ljudi. Takih pravljic pač več ni. In edina stvar, na katero res lahko vplivamo, je seveda posameznik. Ključni za rešitev je človeški kapital, ker v ljudeh se skriva rešitev vseh teh težav. In sicer v njihovi inovativnosti, kreativnosti in seveda podjetnosti. Ker pa je, kot rečeno, za razvoj posameznika bistven izobraževalni sistem, je bil potreben nek poseg v to, kako vplivati preko sistema na posameznika in na ta način tudi na rešitev. Zaradi tega so se politiki, seveda na podlagi dobrih izkušenj aktivnosti že v preteklosti, odločili za investicijo, in sicer v investicijo izobraževanja, usposabljanja mladine in športa. Gre za dejansko poseg v izboljšanje sistemov izobraževanja, usposabljanja, mladinskega dela in športa v vseh državah Evrope ter tudi širše, katerega namen, končni cilj je izboljšanje položaja družbe kot celote. V ta namen so za obdobje leta 2014-2020 namenili skupen proračun v velikosti skoraj 15 milijard evrov. Kaj je torej program Erasmus+? Program evropskega sodelovanja, ki podpira različne aktivnosti, pogledali si jih bomo, kakšne so tiste osnovne možnosti sodelovanja. Te aktivnosti podpira z financami, in sicer v obdobju 2014 do 2020, nezavedno, v posameznih korakih gremo naprej, in pa ključni namen je, končni namen programa, pomagati sistemom izobraževanja, usposabljanja in mladine, prilagoditi se temu hitro spreminjajočemu se okolju oziroma svetu. To so sedaj vse visoko leteče besede, ki pa ste jih slišali že v dopoldanskem delu. Nekaj čisto konkretne problematike je bilo izpostavljene, ki jo lahko umestimo v to okolje, kakor tudi rezultati, o katerih so govorili ključni govorci, nam nakazujejo, kakšen je namen, kje želimo biti leta 2020 ali pa še tudi kasneje. Kaj pa konkretno ponuja program Erasmus+? Kaj morate vedeti kot potencialni končni uporabniki? Ključno je, da ponuja mednarodno sodelovanje. Ne ponuja investicij v osnovna sredstva. Ne ponuja, ne sofinancira aktivnosti, ki so zgolj in le nacionalne narave. Ne glede na to, kakšne potrebe imate na nacionalnem nivoju, lahko jih zelo dobro analizirate, argumentirate, zakaj bi bilo nekaj potrebno, pa vendar. Ne more biti sofinancirano, če ne gre za mednarodno sodelovanje. Znotraj tega v osnovi lahko izvajate dva tipa aktivnosti, in sicer ali pošljete svoje zaposlene, učeče se, to so lahko dijaki, študenti, učitelji, vodstvo šol, organizatorji praks, mentorji iz podjetij ali strokovno osebje, ki je aktivno na področju izobraževanja in usposabljanja, po izkušnjo v tujino. Na drugi strani so tukaj klasični mednarodni projekti med organizacijami. Projekti se med različnimi področji, različnimi akcijami razlikujejo, ampak v osnovi so si zelo podobni. Gre za sodelovanje dveh, treh različnih organizacij iz različnih držav, ki delajo na skupnem izzivu in rešujejo neko skupno problematiko. Kaj je še zelo pomembno, je, da se aktivnosti izvajajo v obliki letnih razpisov. Evropska komisija vsako leto objavi razpis, na katerega lahko svoje aktivnosti prijavite in pridobite sofinanciranje. Torej, če ste zamudili lanski razpis ali če zamudite slučajno 2018, lahko računate, da se razpis v bolj kot ne enaki obliki ponovi vsako leto.
To omenjam zaradi tega, ker za večino aktivnosti je samo en rok letno in je potem marsikdo mnenja, da pač je zdaj izgubil svojo priložnost sodelovanja v programu Erasmus+. Temu ni tako, pridobite eno leto za še boljšo pripravo svojega projekta. In pa ključna novost, ki je bila vpeljana s programom Erasmus+, v primerjavi z njegovimi predhodniki, je ta, da je za vse aktivnosti prijavitelj in nosilec organizacija. To je zelo pomembno za vse tiste, ki imajo neko svojo lastno željo po mednarodnem sodelovanju v smislu jaz želim iti v tujino z nekim namenom. Nobena aktivnost ne omogoča, da bi se prijavil posameznik in realiziral to aktivnost. V vseh aktivnostih je nosilec prijave in nosilec projekta organizacija, ki na to svoje zaposlene ali učeče se pošlje v tujino na izmenjavo. Zelo pomembno za tiste, ki ste novi, je razumevanje tudi, kdo so vse ključne organizacije, ki skrbijo za izvedbo samega programa. Na najvišjem nivoju seveda Evropski parlament, ki sprejme odločitev predvsem o skupnem obsegu razpoložljivih sredstev in pa o ključnem namenu in ciljih, ki naj bi jih program kot tak dosegel. Drugi nivo je Evropska komisija, ki je tudi ključni skrbnik za izvedbo v obdobju 7 let in določa robne pogoje vseh aktivnosti. Dejstvo je, da v programu sodeluje 32 držav, ki jih spravimo v grupo tako imenovanih programskih in poleg njih še vse druge države sveta, ki sodelujejo v mednarodnih aktivnostih. In potrebno je, ker gre za en program, da obstajajo vsaj neka robna pravila, ki jih spoštujejo prav vsi. Za te skrbi in jih določa Evropska komisija. Posamezne aktivnosti se pa potem delijo na dve grobi skupini. Ene, centralizirane, ki jih je omenila že Eva, so tiste, ki jih izvajajo centralno v Bruslju, njihov skrbnik je izvajalska agencija. To je posebna tehnična služba pri Evropski komisiji, ki skrbi za izvedbo razpisa, za sklepanje pogodb z izbranimi projekti, za oceno končnih poročil in vse ostalo. Velik del aktivnosti se pa vodi decentralizirano. To pomeni, da jih vsaka država vodi samostojno. V vsaki državi obstaja ena ali več nacionalnih agencij, ki zberejo vloge za tiste aktivnosti, ki so decentralizirane, jih obravnavajo, z izbranimi pogodbeniki podpišejo pogodbe, spremljajo projekte in potem tudi vrednotijo končna poročila in seveda vsako leto poročajo Evropski komisiji v Bruselj. Struktura nacionalnega vodenja programa je med državami različna, ker morate vedeti, da so si tudi države med sabo po ustroju zelo različne. V Sloveniji imamo 2 nacionalni agenciji za Erasmus+ program in sicer ena nacionalna agencija smo mi, CMEPIUS, ki skrbimo v celoti za področje izobraževanja in usposabljanja ter centralizirane aktivnosti v stebru športa in drugih na področju izobraževanja in usposabljanja. Druga nacionalna agencija je pa MOVIT, ki skrbi za vse aktivnosti na področju mladine. Naše delo je sicer ločeno, sta nacionalni agenciji samostojni, vendar tesno sodelujemo, ker gre za en program, zato je komunikacija med nami dnevna, da ne prihaja slučajno do kakršnihkoli razlik pri sami implementaciji programa. Torej, zdaj vemo vsaj približno, kaj so tiste ključne aktivnosti znotraj programa, kaj Erasmus+ ponuja, kdo ga vodi. Zdaj pa bi vam želela predstaviti samo strukturo. Struktura je ne glede na to, da se je Evropska komisija z uvedbo programa Erasmus+ zelo trudila k poenostavitvi. Precej zapletena na nek način zaradi tega, ker so pod eno marelo združili zelo veliko prej samostojnih različnih aktivnosti. Najprej bi vam predstavila osnovne 3 stebre aktivnosti. In sicer gre tukaj za aktivnosti na področju izobraževanja, usposabljanja in mladine, je en večji steber. Potem je tukaj steber Jean Monnet, znotraj katerega se tudi izvajajo različni tipi aktivnosti in je namenjen zgolj visokošolskim institucijam iz celega sveta.
in pa steber aktivnosti športa. Aktivnosti na področju športa je Evropska komisija prej podpirala v zelo majhnem merilu, zgolj z nekimi pilotnimi aktivnostmi, ker pa so ugotovili tudi velik doprinos teh aktivnosti na posameznika in družbo, so sedaj to vključili tudi v Erasmus+. Črke spodaj pod kvadratki vam pomagajo videti, na kakšen način so te aktivnosti vodene. Vse aktivnosti na področju športa in v okviru Jean Moneta so vodene centralizirano. Razpis objavi Evropska komisija, vloge zbere Evropska komisija in potem tudi vse naprej vodi centralno iz Bruslja. Aktivnosti znotraj stebra izobraževanje in usposabljanje so pa malo mešane. Večino vodimo nacionalne agencije v vsaki državi, nekatere posamezne aktivnosti znotraj tega stebra so pa vodene tudi centralizirano. Tole izgleda še zelo enostavno, pa pokažem to sliko, ki je v bistvu ista, samo malo bolj je opisano spodaj, zakaj gre in kaj je možno. Podrobneje vam je ne bom razlagala, lahko si jo boste pogledali, ampak gre za isto stvar. Prvi 3 kvadratki, ki so označeni z danes že slišanimi kraticami K1, K2 in K3, so steber področje izobraževanja in usposabljanja ter mladine, potem imamo steber Jean Moneta in športa. Kvadratki vam svojo barvo povejo še, ali gre za decentralizirane ali centralizirane aktivnosti, ter katere aktivnosti neposredno vodi in izvaja tudi sama Evropska komisija iz sredstev programa. Zdaj bomo pa pogledali še samo področje izobraževanja in usposabljanja. Torej, iz tiste celote, ki jo vidite tukaj, bomo zdaj pogledali samo za izobraževanje in usposabljanje, kaj so možne aktivnosti za vas, za izobraževalne institucije. Aktivnosti združujemo glede na sektor izobraževanja, kjer bi želela izpostaviti nekaj specifik. V šolskem izobraževanju so zajeti vrtci, osnovne in splošne srednje šole. Velikokrat se nam zgodi, da se kdo ne vidi kje, zaradi tega, ker ni specifično omenjen. Ta prva skupina, področje šolskega izobraževanja, zajema splošno do univerzitetno izobraževanje in torej tam lahko sodelujejo vrtci, osnovne in splošne srednje šole. Potem imamo področje poklicnega izobraževanja in usposabljanja, kjer lahko sodelujejo vse organizacije aktivne na področju poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Tukaj že prihaja do vprašanja, kdo to je, kdo je organizacija, ki deluje na poklicnem področju, in se držimo definicije, ki jo je dogovorila ali pa nam jo pojasnila ključna služba, ki skrbi za razvoj tega področja, Center za poklicno izobraževanje, ki je nacionalno telo, in sicer so to vse tiste organizacije, ki pač ustrezajo po zakonu, so priznane izvajalke glede na posamezen steber znotraj kvalifikacijskega okvirja. Tretja skupina aktivnosti se nanaša na terciarno izobraževanje, kamor spadajo vse višje strokovne in visokošolske izobraževalne institucije. In pa še izobraževanje odraslih, kamor spadajo vse organizacije, ki tako ali drugače izvajajo splošno izobraževanje odraslih. Poudarjam, da gre za splošno izobraževanje odraslih, ker včasih je malo zmede. Včasih kdo misli, če izobražuje tiste, ki so recimo starejši ali pa že zaposleni, da spada v izobraževanje odraslih, vendar če gre za poklicno usposabljanje posameznika, spada to v drugo skupino, če pa gre za splošno izobraževanje odraslih, formalno ali neformalno, pa spada zadeva v izobraževanje odraslih. Mogoče ste bili pozorni, vseeno bom omenila še eno stvar. Kdo lahko sodeluje kot prijavitelj aktivnosti? Katerakoli organizacija, ki je aktivna oziroma del sistema izobraževanja in usposabljanja. Lahko je aktivna samo na enem področju,
recimo vrtec je pač specifičen, deluje samo na področju šolskega izobraževanja. Šolski centri so tipičen primer institucije, ki pa deluje lahko na splošnem šolskem izobraževanju, na poklicnem, pa še, če imajo višjo strokovno šolo znotraj centra, so potem del še terciarnega izobraževanja, oziroma nekateri so tako zelo aktivni, da potem so del tudi izobraževanja odraslih, ker izvajajo splošne izobraževalne programe za odrasle, recimo srednja šola za odrasle. Ampak ključno je, da gre za organizacije, ki delujejo na ali pa v sistemu izobraževanja in usposabljanja. Takoj tukaj se bom dotaknila dveh specifičnih skupin, ki nas dostikrat naslavljajo. Eno so podjetja, drugo so pa društva, ki vsi vidijo svojo vlogo, tudi program vidi vašo vlogo v izobraževanju in usposabljanju, vendar morate v nekaterih aktivnostih čisto nominalno ne morete sodelovati, vendar ne pomeni, da na splošno ne morete sodelovati. Vedno je dobrodošlo vaše sodelovanje sploh v projektih, vendar mora biti jasen doprinos aktivnosti k sistemu. Poenostavila bom. Zakaj se ne more prijaviti podjetje in poslati svojih zaposlenih v tujino na usposabljanje? Zaradi tega, ker s to aktivnostjo ne doprinaša k razvoju sistema poklicnega izobraževanja in usposabljanja. Če pa se prijavi projekt, znotraj katerega podjetja in šole razvijajo učni načrt ali pa sistem, kako bi dijaki opravljali prakso in pridobivali določene izkušnje v podjetju, tak projekt je pa zelo dobrodošel in znotraj njega lahko sodeluje podjetje in so tudi stroški, ki nastanejo s projektnimi aktivnostmi na strani podjetja, upravičeni stroški. Še enkrat, prijavitelj je vedno organizacija. Verjetno tu vmes sedi kak posameznik z interesom za mobilnost, ni problema, vendar mora prijaviti projekt vaša matična organizacija. Ali gre za šolo, kjer ste zaposleni, oziroma šolo, izobraževalno organizacijo, na katero ste vpisani. Zakaj je to tako ključnega pomena? Zaradi tega, ker na ta način dosegamo veliko boljše učinke. Če gre posameznik popolnoma sam z lastnim namenom v tujino, definitivno učinek na njega kot posameznika je in je pozitiven, vendar ni takega učinka in posledice tudi za okolje, znotraj katerega deluje. Zato se vse aktivnosti vodijo preko organizacij, da se multiplicira učinek. Na drugem mestu, še enkrat, vedno mora iti za mednarodno sodelovanje z organizacijami iz vsaj še ene druge države. Vse mobilnosti so iz Slovenije v sodelujočo državo drugo, oziroma pri akciji mednarodnega sodelovanja v visokem šolstvu je možno tudi sofinanciranje tujih študentov, profesorjev, ki pridejo v Slovenijo. Ampak vedno gre za neko mednarodno sodelovanje. Erasmus Plus ne sofinancira aktivnosti, ki bi bila zgolj in le nacionalno naravnana. Po drugi strani, ker gre za sredstva iz skupnega evropskega proračuna, naj bi razlog za mednarodno sodelovanje bil tudi v tem, da če vzamemo sredstva iz skupnega proračuna, sofinanciramo aktivnosti, ki prvič brez sodelovanja niti ne bi prišli do rezultatov. Poenostavljeno, zakaj bi iz skupnih sredstev plačali nekaj, kar bo koristilo zgolj eni državi? Po drugi strani na ta način dosežemo tudi to, da je učinek teh aktivnosti na večjem področju med večjimi državami in ne zgolj na eni. In pa vse aktivnosti so sofinancirane. Ne morete pridobiti sredstev v taki višini, kot so dejansko nastali stroški. Večina aktivnosti se sicer sedaj sofinancira po sistemu stroškov na enoto, kar pomeni, da v bistvu za zelo veliko aktivnosti nas niti ne zanima kot skrbnike točno, koliko so stale, ampak vam določena višina sredstev pripada. V nekaterih primerih je to dovolj in vam pokrije v celoti vaše stroške, v drugih primerih ne.
v povprečju naj bi sofinanciranje dosegalo višino nekje okoli 80% na nivoju vseh držav, na nivoju vseh aktivnosti. Omenjam to zaradi tega, da že ko se odločate o sodelovanju in razmišljate o projektu ali pa o mobilnosti, računate s tem, da zelo verjetno boste morali en del stroškov kriti tudi iz lastnih ali drugih virov, ne iz virov programa. Včasih se zgodi, pa danes že ne več, no, to se je večkrat zgodilo v preteklosti, da je včasih sredi izvajanja projekta nekdo ugotovil, da zdaj pa pač sredstva projektna ne krijejo vsega, niso zagotovili drugih virov in je zaradi tega projekt ne bil zaključen dovolj kakovostno ali pa se je celo tudi predčasno zaključil. Zdaj pa malce bolj specifično posamezen tip aktivnosti, da boste videli, kaj je možno, kaj vas zanima oziroma kje bi lahko vi sodelovali. Namen projektov mobilnosti je zopet neka končna sprememba. Ta končna sprememba ni zgolj in le na nivoju posameznika, ki je tukaj osrednji udeleženec. Ta učinek se navadno zgodi dosti verjetno, in sicer dvig kompetenc posameznika. V primeru mobilnosti učnega osebja ali vodstva institucije je posledica tudi dvig kakovosti poučevanja, če seveda v tujini naučeno uporabimo tudi doma. Posledično se dvigne kakovost vseh teh organizacij, ki sodelujejo v projektih mobilnosti in seveda nas to sumarno potem pripelje do dviga kakovosti sistema in bolj kompetentnega posameznika, ki je bolj zadovoljen in imamo zato boljše razmere v družbi. Kot vidite, ta ekstrapolacija dejansko gre od nekega posameznika, na nivoju katerega ne vidimo ravno, zdaj pa če pošljemo mi enega študenta v tujino, bomo pa mi čez 5 let imeli krasne razmere v Evropi, ampak če upoštevamo vse številke, ki so bile že danes omenjene, 9 milijonov mobilnih posameznikov, pa že lahko vidimo, da dejansko se zgodi sprememba tudi na višjih in širših nivojih. Še enkrat, vedno je nosilka projekta institucija, ki ima motivacijo in pošlje svoje zaposlene oziroma dijake, študente v tujino. Ta mobilnost ima lahko različne oblike. Lahko gre posameznik dejansko na neko usposabljanje, torej v tujini je neko organizirano usposabljanje, ki se ga udeleži. Lahko posameznik sledi kolegu na delovnem mestu. Jaz učim matematiko, vem, da na Finskem zelo dobro to delajo in imajo še druge metode dela, ki se jih želim naučiti, zato se dogovorim in gostim 3 do 5 dni pri kolegu na Finskem, kjer prisostvujem njegovem pouku, vidim, kaj on dejansko tam na licu mesta dela s svojimi učenci, kakšno metodologijo uporablja, kako jih uči in se iz tega tudi sam naučim in posledično prenesem te prakse tudi na svoje delovno mesto. Tisti, ki v programu sodelujejo že nekoliko dlje in imajo že dolgoročno vzpostavljene stike z nekaterimi partnerskimi institucijami, izvajajo tudi poučevanje v tujini. To pomeni, da učitelj, tega je največ v visokošolskem sektorju, na partnerski organizaciji dejansko tudi poučuje. Lahko se dogovorite, 2 šoli, 2 fakulteti, ne vem, se bova midva zdaj zamenjala, pa prideš ti k meni, pa boš tukaj poučeval, jaz bom pa ta čas poučeval na tvoji šoli oziroma fakulteti in imajo od tega nekaj tudi vsi tisti posamezniki v razredu, ki sami ne morejo na mobilnost. Študenti in dijaki lahko opravijo del rednih obveznosti v tujini preko študija ali prakse, lahko pa se prakse udeležijo tudi tisti, ki nimajo tega kot obvezen del svoje izobraževalne poti, ampak jim to doprinese, kot je bilo že danes omenjeno, k boljši zaposljivosti, zrelejšemu posamezniku, dejansko evropskemu državljanu. To so projekti mobilnosti. Na drugi strani klasični projekti mednarodnega sodelovanja, katerih namen je lahko neka inovativna rešitev za nek skupno identificiran problem, lahko pa gre zgolj za izmenjavo dobrih praks. Tukaj se pričakuje ne toliko učinek na posameznika, ki sodeluje, čeprav do tega tudi pride, kar smo s študijo ugotovili, ampak predvsem dvig kakovosti organizacije in posledično sistema izobraževanja in usposabljanja.
Tukaj bi vas prosila za malo razmisleka ali pa upoštevanja položaja posamezne institucije. Namreč, če sodelujejo 2-3 vrtci, ne pričakujemo, da se bo zdaj sistem vzgoje v posamezni državi spremenil. Dovolj je, če bodo vrtci, ki so vpleteni, začeli neko skupaj naumljeno rešitev uporabljati pri svojem delu. In posledično, če bo ta rešitev dobro razširjena po Evropi, se bodo lahko k njim oziroma na njih obrnili drugi vrtci še iz drugih držav in njihovo rešitev uporabljali tudi sami. Nekaj popolnoma drugega je, če imamo 3-letni projekt, znotraj katerega sodelujejo nacionalne institucije ali pa, ne vem, univerze in podjetja, ki dejansko rešujejo nek sistemski problem, v tem primeru pa res pričakujemo, da na koncu pride do izboljšave na kakršenkoli način tudi celotnega sistema izobraževanja in usposabljanja. Seveda se je treba zavedati svojih pristojnosti. Jaz imam lahko zelo dobro idejo, kako bi se sistem izobraževanja in usposabljanja spremenil, ampak nisem pristojna prav za noben del sistema, zato težko v projektu obljubim, da bo do tega prišlo. Lahko pa vseeno razvijam neko rešitev in se trudim in napovem, da bo posredovana dovolj aktivno ustreznim institucijam, ki pa lahko poskrbijo za posledično implementacijo te rešitve v sam sistem izobraževanja in usposabljanja. Projekti so sicer lahko med sabo zelo različni, vseeno vsako leto v okviru razpisa Evropska komisija določi prioritetna področja oziroma teme. Res je, da so te prioritete med posameznimi leti oziroma razpisi zelo podobne oziroma enake, zaradi tega, da se zagotavlja neka kontinuiteta, vendar na drugi strani to tudi pomeni, da so te prioritete zelo splošno zapisane in gre marsikaj lahko pod streho določene prioritete. Nekatere so prečne, kar pomeni, da jih lahko naslavljajo projekti iz različnih sektorjev. Samo kot primer, ena prioritet, ki je zelo prisotna vsa leta, je družbena vključenost. Lahko gre za to, da razvijate ali iščete rešitev, kako v izobraževanje na kateremkoli nivoju vključiti tiste iz okolij, ki se manj vključujejo. Lahko se ukvarjate s tem, kako izboljšati privlačnost določenih programov ali pa nivoja izobraževanja, kjer je manj vpisa. Lahko se ukvarjate s tem, kako pripraviti učni načrt za vse v drugi 3-letki, ki bo pomagal celotno populacijo narediti bolj tolerantno, bolj odprto do drugačnosti. Torej vidite, da so možni različni pristopi, ampak vse te ideje spadajo in uresničujejo prioriteto družbene vključenosti. Naslednji taka prečna oziroma horizontalna prioritetna tematika so odprti izobraževalni viri in inovativne prakse v digitalni dobi. To je bilo danes že vroča tema. Kot vidite, jo prepozna tudi Erasmus Plus program, vendar bom že takoj opozorila. To ne pomeni, da rečete, ok, zdaj bomo pa mi pripravili online izobraževanje. Zavedati se morate, da je tega že ogromno na trgu in morate v svojem projektu razmišljati, zakaj je zdaj vaša ideja drugačna in vredna investicije, v čem bo izboljšala že obstoječe. Včasih je dovolj, da na nekem področju ali ni še take oblike, ni še takih vsebin, ali pa jih podajate z neko novo metodologijo. Velikokrat pa gre za zadevo, ki sploh še ne obstaja in jo nameravate tekom projekta šele razviti. Pri odprtih izobraževalnih virih je zares pomembno, da razmišljate o tem, kako bo zadeva na voljo tudi po koncu projekta, ker namen je, da ostane v uporabi. Zelo pomembna splošna prioriteta, prisotna v vseh področjih, izobraževanje učiteljev, tako bodočih kot tudi že zaposlenih oziroma že aktivnih učiteljev. Vemo, da na njih stoji izobraževalni sistem. Mi lahko zagotovimo še tako dobro učilnico z vso
IKT podporo, ampak če učitelj ne zna delati s tem, nam to čisto nič ne pomaga. Zato je ta prioritetna tema zelo pomembna in jo naslavlja zelo veliko projektov. Še par primerov za posamezne področne prioritete. V visokem šolstvu je ena takih razvoj primerljivih sistemov spremljanja diplomantov. Zopet vezana na zaposljivost, na kakovost izobraževalnega sistema. In vsaka država, skoraj vsaka fakulteta v zadnjih letih razvija nekaj na to temo, spremlja svoje diplomante, v kolikšnem času dobijo zaposlitev, kakšno zaposlitev dobijo, ali je to zaposlitev na njihovem področju ali ne. In v okviru Erasmus Plusa bi podprli projekt, ki bi naslavljal nekako razvoj nekih primerljivih takih sistemov. Lahko v nekaj državah zadeva že obstaja, pa se išče nek prevajalnik, harmonizacija tega, zato da lahko na evropskem nivoju spremljamo rezultate. Na področju šolskega izobraževanja je poleg ukrepov, ki zmanjšujejo osipništvo, s katerim sicer v Sloveniji niti nimamo tako velikih težav, zelo pomembna prioriteta krepitev profila učitelja. Torej, poleg tega, da je že prečna prioriteta izobraževanja učiteljev, tako bodočih kot že aktivnih, je znotraj šolskega področja učiteljski profil z različnih vidikov in krepitev tega profila še posebej izpostavljeno. Na področju poklicnega izobraževanja, na primer, razvoj partnerstev, ki spodbujajo vse oblike učenja z delom oziroma učenja na delovnem mestu. Torej, projekt, kjer bi šola sodelovala s podjetji in obnovila svoje učne načrte, v katere bi umeščala daljše obdobje ali pa bolj strukturirano obdobje na delovnem mestu, je zopet ena od takih idej in se te rešitve iščejo, sploh glede na to, da se pač zdaj tudi v Sloveniji sistem v poklicnem izobraževanju spreminja in se bodo določene rešitve šele iskale. Na področju izobraževanja odraslih, še enkrat, mora iti za splošno izobraževanje odraslih, ne za poklicno, je ena od osrednjih prioritetnih tem dvig pismenosti nizko kvalificiranih odraslih. Tukaj noter je zajeta tako bralna, matematična kot tudi digitalna pismenost in res mora iti za splošno izobraževanje. Torej, usposabljate odrasle, ki izhajajo iz nizko kvalificiranih profilov za uporabo moderne tehnologije na splošen način, ne specifično zdaj, da znajo uporabljati nov konvektomat, ker bojo delali v pekarni, na primer, ker bi bilo to poklicno usposabljanje. Že omenjeno, vse aktivnosti so mednarodne. Zakaj? Zaradi tega, ker gre za investicijo iz skupnega proračuna, torej naj bi iskali rešitve, ki jih na nacionalnem nivoju ne bi mogli najti. Še bolj pomemben razlog pa je, da če skupaj najdemo rešitev, je veliko bolj uporabna, kakor če jo iščemo samo znotraj enega sistema. Ker na ta način iščemo rešitve, ki so bolj fleksibilne, lažje uporabljive v različnih okoliščinah in na ta način tudi širše prisotne. In jaz sem po izobrazbi ekonomist, pa nikoli delala na tem področju, no? Ampak včasih mi pride prav, da je na ta način boljši return on investment. In pa seveda ne želimo odkrivati tople vode. Iščemo nove, inovativne rezultate. Lahko gre zgolj za novo inovativno uporabo že obstoječih rezultatov, nekih prejšnjih projektov. Lahko gre za prenovo nekega že obstoječega rezultata, ki pač ni več tako uporaben, kot bi lahko bil. Torej, ne iščemo zdaj take inovativnosti, bom rekla, kot včasih kdo razume, da moraš pa zdaj revolucijo narediti, pa iznajti nekaj, kar sploh še ne obstaja. Ampak gre za to, da vseeno prepričate v svoji prijavi, da gre za nekaj novega, za nekaj takega, česar trenutno še ne delamo, se še ne uporablja na tak način in nam bo to prineslo dober rezultat. Sami rezultati projektov pa res naj bi bili obstojni in pa prenosljivi. To pomeni, da ne želimo, da je rezultat projekta priročnik, ki ga po oddaji končnega poročila postavite na polico in tam ostane. In ga nikoli nihče ne vzame v roke.
Ali pripravite spletno usposabljanje, ki ob koncu projekta, ker ni več financiranja na razpolago, spletna stran ni več dostopna. Ali pripravite program usposabljanja, ga izvedete s projektnimi sredstvi pilotno, vsi so zelo zadovoljni z vašim usposabljanjem, tistih nekaj, ki se jih je imelo srečo tega udeležiti, vendar po koncu projekta, ker ni več na razpolago sredstev za plačilo predavateljev, najem prostorov in tako naprej, usposabljanje ni več ponujeno. Zopet ostane nekje, bilo je super, evalvator, ki ga je ocenil, ga je pohvalil, udeleženci na pilotnem usposabljanju so bili zelo zadovoljni, ampak to je to. Iščemo rezultate, ki ostanejo v uporabi, ki po koncu projekta naj bi prešli in se uporabljali v vašem rednem delu, ali celo, če je rezultat res tako dober, da tudi nekdo nov lahko pride, vas vpraša in prenese vaš rezultat v svojo uporabo. V okviru centraliziranih aktivnosti, tako imenovanega ključnega ukrepa 3, gre pa za obsežnejše projekte, ki ciljajo predvsem res na dvig kakovosti sistemov prek neke spremembe struktur in sistemov, to je bolj pristop od zgoraj navzdol, ker v teh projektih sodelujejo predvsem ministrstva in pa nacionalna strokovna telesa. Te aktivnosti se vodijo centralizirane, Evropska komisija bolj kot ne individualno pripravi razpis z točno določeno tematiko, iščejo se za res, tokrat pa res inovativne rešitve. Skozi projekte se lahko testirajo določene politike v smislu politike izobraževanja in usposabljanja. V nekaterih državah, in če se pokažejo dobri rezultati, se potem lahko določene rešitve razširijo med vse države. Skozi ta ključni ukrep se sofinancirajo aktivnosti dialoga civilne družbe in politike. Tukaj so veliko bolj aktivni na področju mladine, so oni bolj ciljani, kakor pa izobraževanje in usposabljanje. Skozi ključni ukrep 3 se sofinancirajo evropske študije in analize in pa seveda v izjemnih primerih lahko v okviru ključnega ukrepa 3 Evropska komisija pripravi tudi zelo individualizirano pobudo. Naprimer, lani, ko smo imeli vsi situacijo z velikim številom beguncev in migrantov, ki jih je bilo treba vključiti, je bil poseben ločen razpis, dodatna sredstva na voljo prav za specifične aktivnosti v ta namen. Ta ključni ukrep je za področje izobraževanja in usposabljanja v celoti centraliziran in ga vodi Evropska komisija in CMEPIUS kot nacionalna agencija v Sloveniji s tem ne deluje, razen pač promocije in informiranja potencialnih prijaviteljev. Kot omenjeno, steber oziroma program Jean Monnet, ki je bil do začetka Erasmus Plusa samostojen program, je zdaj del programa, se pa še vedno v celoti vodi centralizirano strani Evropske komisije oziroma zanje izvajalske agencije. Gre pa predvsem za finančno podporo visokošolskim institucijam, za izvajanje aktivnosti ali projektov ali študijskih modulov na temo študij Evropske unije, zgodovina Evropske unije, ekonomika Evropske unije, promocija evropskega državljanstva med šolami, programi usposabljanja za učitelje, ki učijo o ustroju Evropske unije, da lahko potem učitelji v svojih razredih naprej to promovirajo. Tukaj bi rekla, da je ta način sodelovanja pa nekoliko drugačen od vseh ostalih, ker je veliko aktivnosti direktno sofinanciranih strani Evropske komisije in je mednarodna komponenta zagotovljena s samo vsebino, ker gre za poučevanje o sami skupnosti. In pa še zadnji steber, aktivnosti na področju športa. Namen teh aktivnosti je izboljšanje družbene situacije preko dviga udeležbe v množičnih aktivnostih in pa z projekti, ki se dotikajo najbolj problematičnih vprašanj v športu na najširšem nivoju. Recimo, kot par primerov je navedenih, dogovorjeni rezultati, doping, dvojne kariere športnikov in podobno. Vse aktivnosti so centralizirane, možni so zopet različni tipi projektov, večji, manjši. Upam, da ste vsi slišali, prejšnji teden je bil Evropski teden športa, ki je v bistvu Erasmus plus teden športa.
v katerem je Slovenija zelo aktivna, Olimpijski komitej pripravi zelo veliko aktivnosti, v katere se lahko vključite in ravno to je njihov namen. Res dvigniti udeleženost v množičnih športih, da bi vsak posameznik pač bil športno aktiven. Zopet je v ozadju kalkulacija, da pač stroški bolezni in ekonomske posledice slabega zdravja populacije so seveda dražje, kakor pa investicije v Erasmus plus pa v sofinanciranje projektov. Tik pred koncem. Torej, zdaj upam, da veste, ali se boste poskušali vključiti v Erasmus plus. O pozitivnih učinkih nisem želela zopet govoriti, zaradi tega, ker smo imeli danes že to v uvodu dovolj izpostavljeno in mislim, da ni več potrebno posebej poudarjati. Možne aktivnosti v grobem so ali mobilnost posameznikov ali pa projekti. V vsakem primeru gre za mednarodno aktivnost, torej boste sodelovali vsaj z eno organizacijo iz ene druge države in namen teh aktivnosti je tako sprememba v življenju, vedenju, kompetencah posameznika kot njegove organizacije, iz katere izhaja in posledično, ker je številčno participacija v programu zelo velika, tudi sprememb sistemov izobraževanja in usposabljanja po Evropi. Če se vsaj približno ste umestili v te vsebine, razpis bo Evropska komisija objavila nekje konec oktobra. Vse informacije v zvezi z Erasmus plusom za področje izobraževanja in usposabljanja v Sloveniji najdete na slovenski spletni strani programa www.erasmusplus.si, kjer bo tudi prva informacija o objavi razpisa. Vsa razpisna dokumentacija za decentralizirane aktivnosti je na voljo na spletni strani in seveda vas pravilno usmerimo tudi za vse ostale aktivnosti, ki najdete nadaljne informacije. Objavili smo že seminarje za potencialne prijavitelje. Če ste se zdaj zorientirali, zanima me projekt mobilnosti za področje srednjih šol, za poklicno izobraževanje, boste zdaj vedeli, kater seminar je vam namenjen. Poskušamo biti prisotni po celi Sloveniji, vendar morate tudi razumeti, da nas ni toliko zelo veliko in probamo vsaj malo, bom rekla, skupaj potegniti posamezne regije. Še posebej, vsi tisti, ki ste čisto novi, pa ste iz vrtca, srednje ali osnovne šole, 20. oktobra imamo poseben seminar za vas z naslovom Mednarodno od A do Ž, kjer govorimo malo manj o Erasmus plusu, ampak govorimo na splošno o mednarodnem sodelovanju v vrtcu in šoli, zakaj, kako in seveda na koncu vam tudi pomagamo, kako začeti z Erasmus plusom. Prijavite se lahko preko sistema Katis. Seminar je noter že objavljen in je tudi že nekaj prijav, tako da vas bomo zelo veseli. Je pa seminar namenjen res tistim zelo novim, ki še nimajo izkušnje ali pa so mogoče sodelovali leta 2002 in od takrat naprej nikoli več, ne pa tisti, ki mogoče pač so že zelo izkušeni pa mislijo, da bodo tam ne vem kaj izvedli. Priporočila bi vam tudi, da si ogledate primere že izvedenih projektov in projektnih idej. Erasmus plus platforma projektnih rezultatov. Na njej boste našli vse odobrene projekte v vseh akcijah. Tudi za predhodnike Erasmus plusa. Res iz vseh držav. Avtomatsko se, ko je projekt odobren, se vsebina projekta prenese na platformo in ko projekt odda končno poročilo, ko je končno poročilo odobreno strani ali nacionalne agencije oziroma izvajalske agencije, se potem tudi povzetek poročila in rezultati projekta pojavijo na platformi. Lahko brskate po platformi ali po področju, po državi, po tematiki. Našli boste res zelo veliko idej in pa tudi potencialnih partnerjev. Za šolsko izobraževanje sta potem tukaj še dve platformi, School Education Gateway in pa eTwinning platforma, kjer lahko pretežno šole najdejo informacijo o mednarodnem sodelovanju in navežejo stike. Sploh eTwinning platforma je varno spletno okolje, znotraj katerega lahko šole tudi delajo spletne projekte kot nek začetek k Erasmus plus projektom ali pa, če se lotite Erasmus plus projekta, ga lahko z aktivnostmi preko eTwinninga podprete.
eTwinning vam ponuja, če ste šole, neko dodatno okolje, skozi katerega lahko neke projektne aktivnosti peljete in niste vezani res samo na, bom rekla, e-mail, pa telefonski klic, pa fizično srečanje. Za izobraževanje odraslih pa vas vabim, da si pogledate Epale platformo. Tudi ta platforma je sofinancirana iz programa Erasmus+, kjer boste pa našli informacije vezane na splošno izobraževanje odraslih, tudi nekaj glede poklicnega izobraževanja za odrasle, veliko projektnih idej in mogoče tudi kakšno idejo za potencialno partnerstvo. Kaj poleg strogega tehničnega administrativnega izvajanja počnemo še mi? Poleg Erasmus+ spletne strani imamo tudi samostojno spletno stran centra, kjer boste našli ogromno uporabnih informacij za pripravo projektov ali pa mogoče samo za odločitev ali ja ali ne. Poleg seveda aktualnih novic in napovedi naših dogodkov vas vabim, da si pogledate našo knjižnico, kjer boste našli uporabne vsebine v smislu različnih publikacij, ki jih je pripravil CMEPIUS. Predvsem gre za razne študije in analize, ki smo jih naredili, različna orodja, ki vam pomagajo pri pripravi projektov, najdete tudi primere slovenskih dobrih praks. Imamo posebno spletno podstran z vsemi statistikami, lahko za posamezno šolo, regijo pogledate, kdo vse je že sodeloval, koliko sredstev je dobil, koliko projektov je zaključil in tako naprej. In pa seveda potrebni strateški dokumenti, tako evropske kot tudi nacionalne narave. In pa vedno zanimivo, objave v medijih. Danes na vse zgodaj zjutraj nam je Urša poslala članek iz spletne strani 24ur.com, kjer so napisali nekaj o 30-letnici Erasmusa in predvsem so tam zgodbe 3 naših študentov, ki so ta trenutek v tujini. Delila bom z vami eno, ki mi je ostala mi v spominu oziroma se me je dotaknila ena naša študentka, ki sicer študira skupni študijski program med Fakulteto za strojništvo v Ljubljani, trenutno pa je opravila en semester v Leedsu v Veliki Britaniji in je poleg Črnogorca edina iz evropskega konteksta. Zraven ima pa še študente iz Bangladeša, pa še nekje, pa si nisem z tega zapomnila, ampak je rekla, da za njo je bilo pač nenavadno 2 zadevi. Najprej so ugotovili, da imajo vsi zelo različne higienske navade, tako da zdaj imajo v tem stanovanju, kjer stanujejo 2 WC-ja. En WC je za tiste, ki uporabljajo WC papir, ta drugi pa za tiste, ki se umivajo. To je bila prva distinkcija. Potem pa še napisala, da pač je bila najprej čisto začudena, da Indijci pripravljajo vso hrano zelo z rokami, in tudi v kuhinji naredijo tako Jamie Oliver stil katastrofo, ampak vse pospravijo za seboj in ne dovolijo, da kdo drug za njimi pospravlja. Namreč Gandhi jih je naučil, da najprej pometi pred svojim pragom. Tako da o medkulturni komponenti vseh teh projektov, mislim, da je bilo danes rečeno že velikega, ampak nas vedno znova preseneti. Poleg naše spletne naš Facebook profil, kjer nas tudi trenutno spremljajo. Kaj vprašanj? Bolj malo. Jaz mislim, da smo zdaj pa res že tako prisotni v Sloveniji, da je zelo malo izobraževalnih institucij, ki nas še ne poznajo oziroma ki ne poznajo Erasmus+. Vljudno vabljeni, da se prijavite na naše e-novice, pošiljamo jih res samo enkrat mesečno, običajno 20. v mesecu, če je le delovni dan, in tam dobite nekaj ključnih novic za tisti mesec ali pa napovednik, kaj še se bo dogajalo, in pa enkrat letno izdamo glasilo Novičnik, ki ga načeloma osredotočimo na eno izbrano temo. Letos zunaj je bil tudi na voljo, je bila tema krepitev medkulturnih kompetenc s pomočjo vključevanja mednarodne dimenzije v učno okolje in tej tematiki bomo namenili tudi našo letno valorizacijsko konferenco, ki bo 11. novembra v hotelu Union. Toliko z moje strani. Upam, da je kakšno vprašanje, da malo popestrimo. V drugem primeru si pa jaz prilastim reči, da sem vam povedala res vse in nimate več vprašanj in boste zdaj vedeli, na kater seminar za potencialne prijavitelje se prijavite, kjer vam bodo kolegi pa res za posamezno akcijo vse razložili v podrobnostih. Hvala.